definitivno previsoko. I think it's okay. Pospravila sem se sobo. Snimam pred oknom, tako da če se slučajno onesvestim, je zaradi tega, ker je zunaj 30 stopinj, jaz sem v črnem in sem pred oknom. To je zaradi tega. ASMR. Ja, sem Kaja. Že po naslovu si izvedel oziroma izvedela, kaj je point današnjega videa. In mislim, da če si ne bi želela postati srečnejša, bolj motivirana in recimo tudi bolj uspešna, potem ne bi kliknila na video, ga ne bi prišla pogledat. Morda se ti zdi naslov pretiran oziroma si prepričana, da jaz teh rezultatov, teh odgovorov nimam. Moram ti reči oziroma ti že vnaprej spojlam, da res ti danes ne bom podajala receptov za zlato ali karkoli bi spremenilo tvoje življenje. Definitivno pa imam za tebe nekaj nasvetov, ki jih uporabljam sama, ki so pripomogli meni do nekega lažjega življenja, do nekega boljšega uravnavanja dneva, do boljšega počutja sami o sebi in pa res o neke motivaciji, o uspešnosti, kak meni uspe, kaj jaz delam, kar je tisto, ki pripomore meni, da naredim ogromno stvari, recimo čez dan, pa ima dan samo 24 ur. Takže, če bi te zanimalo, če se spopadaš s čem takim, če te zanimajo ti nasveti, potem glej naprej. Začnem s prvo točko, moram omeniti, da sem izkusila to drugačnost Londona in Slovenije. Vedno sem mislila, da ljudje to samo govorijo in da ti tega dejansko ne moreš občutiti. Slovenija res traja moj dan recimo 14-15 ur, pa potem preostanek spim. Res naredim ogromno stvari, vse se pač premika počasi, se mi zdi. Tega se nisem toliko zavedala potem, ko sem prišla sem v London, kjer prisežem, da moj dan traja 3 ure. V 3 urah že grem spat, zaradi tega, ker toliko hitro mine, vsi letijo, vse se hitro dogaja, ti moraš hitro funkcionirati in moram reči, da me je to spravljalo v neko zadrego. Sem res pod stresom, da ne morem ničesar narediti pravočasno, da se mi toliko stvari nalaga, da enostavno ne morem živeti življenja na tak način. In edino, kaj moraš narediti je, da si dan splaniraš tako, kot želiš in vse je dejansko mogoče. Prvi nasvet, ki ti ga dam, je zbujanje hitro, postani morning person. S tem nisem imela problemov, zaradi tega, ker sem že od nekdaj bolj morning person, torej se zbujam hitreje. Zdi se mi, da če bi spala, če bi poležavala, v glavnem bi moj dan šel v nič in tudi najbolj produktivna sem zjutraj. Kaj tudi pravijo, da je res, ker da so tvoji možgani se odpočili, lahko ponovno delujejo. Tako da moja ura čisto vsako jutro je 8:00, ne 8:30, ampak čisto vedno 8:00, jaz sem po konci. Vsi mi vedno rečejo, kako srečo imaš, delaš od doma, tako da lahko spiš do 10, pa nič ne delaš, pa greš jesti, kde hočeš. Lahko bi, ampak se mi zdi, da bi ful manj naredila, kot naredim zdaj dejansko. Tako da naredila sem si svoj urnik, kar je ok, da si ga narediš tudi sama. Čeprav so zdaj počitnice recimo, ni treba. Dvi so s kakim namenom gledaš ta video, ampak jaz ti priporočam, ful več narediš zjutraj, prej se zbudiš in recimo narediš svoje delo takrat in potem si celi dan fraj in lahko narediš še ogromno stvari čez celoten tvoj dan. Vem, da je za iPhone, ne vem, če je za Androide, kakorkoli, mogoče je sicer kaka aplikacija, ampak iPhone imajo možnost, da si ti narediš nek svoj plan za spanje. Torej ti želiš spati 8-9 ur približno. Rada bi se vstajala recimo ob 7, ob 8 zjutraj in potem ti tvoj iPhone zračuna, kdaj je najboljše, da greš spati, da se tvoji možgani počijejo, da se tvoje telo počije, da ne boš recimo zjutraj kot neka sota, ampak boš dejansko zbujena in boš nadaljevala super svojim dnevom. Tako da jaz priporočam to aplikacijo oziroma priporočam to nastavitev v iPhoneu. Jaz uporabljam to zdaj že 2-3 mesece in mi pomaga. Druga stvar, mogoče malo bolj smešna, jaz vem, da je to pri meni še kako res, je pa tudi ta stvar nekako dokazana, da se boljše počutiš o svojem dnevu, o svoji motiviranosti, več lahko narediš v svojem dnevu, če je tvoja postelja pospravljena. Se mi zdi, da če pospraviš posteljo, vse drugo zgleda bolj urejeno, bolj pospravljeno, tvoji možgani znajo bolj funkcionirati. Jaz vem, da takrat, ko imam slabi dan, ne pospravim svoje postelje in meni se svet še sesuje še bolj, ker ne vem kaj naj, prav zmedena sem, če moja postelja ni pospravljena. Tako da to je prva stvar, ki jo naredim, čisto vedno, ne rabi biti perfektno, ne rabi biti odeja od roba do roba, ampak samo, da je pokrito, da je, zgleda ok. Tako da moja navada, zbudim se, pravim stvari v kopalnici, pospravim posteljo in je to. Tretji nasvet, ki ti ga dam, jaz sem sicer še v preizkušnji, oziroma to probavam vklopiti v mojo rutino. Torej zjutraj, ko mi zvoni budilka,
sem ponavadi vzela telefon v roke, prečekirala vsa sporočila, ki sem jih dobila, potem vzela še računalnik, glavno minila ena ura, minili sta dve uri in potem sem se šele zdevala iz posle, ne vem, šla je zajtrk in ura je bila 11-12. S tem sem prenehala oziroma zdaj sem na preizkušnji še, kot sem rekla, še vedno to uvajam v svojo rutino. Ko se zbudim, prva stvar, ki jo pograbim, ni telefon, ni računalnik, malo je še pustim počivati. Tak in tak bo ta predstavljala telefon in računalnik celoten moj dan. Dejansko sta vpletena v celotno rutino, tako da si dam malo počitka zjutraj. Se dostikrat zgodi recimo, da si prižgem muziko, ampak najboljša stvar je, da ko se zbudiš, grem v kuhno, si naredim kavo, grem na balkon, samo sem, prihajam k sebi. Recimo vzameš knjigo v roke, ne id v ta tehnološki svet ob 8.00 zjutraj, zaradi tega, ker bo potem to vse skupaj trajalo 15 ur in glavo ti bo razneslo. Četrta točka, kot sem prej omenila knjigo, priporočam ti, da tudi vzameš v roke kako knjigo. Je malo smešno, da ti to dejansko jaz priporočam, ker nisem največji knjižni mol in tudi ne na dosti govorim na mojem kanalu knjiga, da bi bila res obsedena, da bi prebrala ne vem koliko knjig. Ampak zadnje čase tako uživa, moji možgani se toliko odklopijo, ko vzamem knjigo v roke in ne telefona in brskam po YouTubeu in brskam po Instagramu, kakorkoli, ampak dejansko, da berem. Plus tega, če ne rad oziroma rada bereš, lahko poslušaš audiobook, tako da ti nekdo knjigo prebira. Všeč mi je ta način zaradi tega, ker se lahko malo izklopim od tega socialnega omrežja, tega socialnega življenja, od vseh ljudi, ki to tam, pa tam, pa tam, pa jih spremljam, pa se to dogaja, pa se ono dogaja, pa stres tam, pa ono tam, pa sporočilo, pa grdo, pa lepo, pa odklopiš se, poslušaš čisto knjigo, razmišljaš o sebi, ali o knjigi, ali o tistem življenju, kakorkoli. Plus tega sem velika zagovornica in velika ljubiteljica podcastov, tako da jih ogromno, ogromno poslušam. Zdaj ne mislim nekih YouTube podcastov, kakorkoli, ampak res mislim mogoče kakih bolj motivacijskih, o boljšem življenju, o bolj uspešnejšem življenju, boljši praksi, kakorkoli. Recimo imaš tudi, ne vem, podcaste o zdravi prehrani, ali pa kako flesto tja, kako flesto tja. A pa če se že odločiš za kake posnetke, videe, zjutraj, karkoli, odloči se za tiste malo bolj globoke, recimo na TEDx, tam jih je ogromno, nekaj takega, da ti da motivacijo za cel dan. Peta točka je jej zdravo, oziroma jej, kaj ti je ok, kaj ti je prav. Sem pa nisem zagovornica zdrave prehrane, oziroma jaz jem, kar se mi zaželi, kaj imam rada in si ne bom tehtala tega in izklopila tega iz moje prehrane, ampak vem, da se čez dan boljše počutim, če imam normalen zajtrk, recimo kos črnega kruha z humusom, pa avokado zraven, pa paprika zraven, recimo pa spijem še kavo, pa potem za kosilo recimo, ne vem, testenine, riž, gledam normalen obrok, recimo mogoče kaka juha, solata, z neko zelenjavo, pa zvečer nekaj lahkega. Čisto drugače je, kot če bom se zjutraj nažrla, ne vem, nekih sladkih kornfleksov, pa potem popoldne pomfri z nekim vegetarijanskim meskom, pa potem zvečer še, ne vem, čokoladne palačinke, pa ne vem kaj še vse. Glavno moje telo mi daje vedeti, da se jaz boljše počutim, ko ne pretiravam z to hitro, mastno hrano, kakorkoli. Je podvisno za vas. Vzamite to, kaj se vi boljše počutite. Ogromno, ogromno tudi pite, zdaj poleti, valda, in pa pač voda vpliva na naše možgane. Šesta točka je pa, da naredi nekaj za sebe, nekaj športnega, nekaj za tvoje telo, nekaj za tvoje dušo, da se malo nadihaš. Jaz delam od doma in to pomeni, da sem večinoma časa doma za računalnikom, kar je najhujše. In ni ga lepšega, kot da grem samo ven, da se grem sprehodit, da grem recimo v fitness, da grem plavat, karkoli, samo da nekaj naredim za sebe. Se počutim malo boljše o sebi. Kot sem že govorila v prejšnjem videu, hodim v fitness, ampak to ne pomeni, da ga umrem vsaki trening, da hodim v fitness čisto vsaki dan ob točno določeni uri za točno določen čas. Ampak res grem takrat, ko čutim, da moje telo to rabi, da bom se jaz boljše počutila, ker če nimam časa, če nekaj pride vmes, rada grem na nek sprehod, rada grem vsaj tukaj po okolici malo, ali pa še ena svet, ki ga imam, zdaj recimo jaz to delam zvečer, ampak definitivno, če delaš to prej zjutraj, še boljše. Čisto med vsakimi reklamami, ko gledam Love Island, jaz telo vadim, tako mi hitro minejo reklame in pa nekaj naredim za sebe, če nisem šla v fitness recimo, tako da če preračunaš 4x reklame po 5 minut, 20 minut telovadbe pred spanjem,
cool. Sedma stvar, ki ti bo definitivno olajšala tvoje življenje, da delitaš, odfollowaš čisto vse profile z nekimi žalostnimi quoti oziroma žalostnimi verzi, z nekimi negativnimi, čisto vse, kaj je negativno v svojem življenju, daj bek. Če po Pinterestu scrollaš za nekimi negativnimi, briši zgodovino žalostnih pesmi, glavnem, osredotoči se na tisto, kaj je pozitivno. Dosti krat imamo navado, da smo okay volje, pridemo do nekega verza, ki je zelo, zelo negativen in mi se avtomatsko počutimo negativno in se tako počutimo o nas sami, ali se počutimo negativno o najni zvezi, kakorkoli. Glavnem, ful te stvari lahko vplivajo na nas, tako da jaz te priporočam, da se vsemu temu izogneš. Jaz imam zdaj še na Instagramu followane samo neke globoke kvote, ki so malo bolj motivacijski za uspešne ženske in pa res neke smešne, da se še malo nasmejimo. Vse drugo, cancelano, jih ne gledam, jih ne berem. Ponavadi, ko ti naletiš na enega, greš na drugega, pa na tretjega, pa na osmega in potem že prečrtaš čisto vse kategorije, ki jih imaš v svojem življenju oziroma čisto vse negativno in brez veze, tak da. Osma točka, ki jo jaz delam redno in mi pomaga pri tem, da naredim čez dan ogromno stvari, da si delam to-do liste. Ponavadi si jih naredim zjutraj, ko pijem kavo, naredim si seznam, kaj moram danes narediti. To-do list pa vala, da ne vsebuje samo moje službe, ker ne živim za svojo službo. To je samo nek del, ki ga imam, definitivno predstavlja veliki del mojega dneva, ker je kar nekaj dela s tem, ampak definitivno ne živim, to ni moja prioriteta. To, da si vedno naredim na to-do list, ok. Zjutraj od tolikih tolikih približno poskusi narediti to pa to pa to. Ne naredim si predolgih to-do listov, to niso taki dolgi po 20-30 točk, ker vem, da ne bom zmožna, ker ne bom tega naredila. Ampak recimo si napišem, ok, naredi to za službo, pa še to naredi. Potem je bilo ful fajn, da malo posesaš vajno sobo, pa recimo skočiš v trgovino, idi na en sprehod še vmes, ko greš v trgovino. Včasih si naredim tudi kaki opomnik, da ne pozabim, recimo, ja, pa spomni tvoje sedilce recimo na nagradno igro, da slučajno ne pozabim, ali pa žrebe za nagradno igro, to so bolj take kratke, ali pa ne vem, skuhaj nekaj dobrega za Ninotom, ali pa idite se z Ninotom zvečer kopat. Neke take stvari, da si razporediš dan, da bo ok, vseeno recimo malo dela, pa malo zabave, pa spet malo dela, pa misliš na sebe, pa greš malo ven, pa ne vem, se dobiš s prijateljico. Glavno, napiši si to na tvoj to-do list približno, da če se ne spustiš, ker jaz ti rečem, kaj je najboljši občutek zvečer, ko gledaš to-do list, pa samo kljukaš, pa vseh teh 6 točk, kaj si jih napisala, so odkljukane, najboljša stvar, res. Deveta točka se navezuje na prvo točko, ko sem govorila o hitrem zbujanju. Ta govori o hitrem oziroma primernem bujanju v postelji oziroma spanju. Kot sem rekla, tista aplikacija ti omogoča preračunanje, koliko ti rabiš spanja, ali je to 6 ur ali je 10 ur, gledam tudi aplikacija zračuna, plus tega, če recimo ti želiš se zbujati o 8, ti potem zračuna, kdaj je najboljše, da greš spat. Pa ure, preden je čas za spanje, ti telefon javi, ja, počasi pa bo že čas, da se odpraviš spat. Jaz sem se navadila te moje ure oziroma tega mojega ritma spanja, torej jaz čisto vedno grem spat ob 10:30, se zgodi, da kdaj sem 11, 12, odvisno od dneva, ampak čez teden, oziroma takrat, ko vem, da bom delala, ko vem, da pač so moji normalni dnevi. Tega sem se navadila in se včasih recimo zbudim še pred budilko ali točno ob 8. Moje telo rabi točno toliko, koliko sem si splanirala. Deseta točka spet se navezuje na, mislim, da drugo ali tretjo ali četrto točko. Tako kot zjutraj ne pograbiš tako telefona in računalnika in prečekiraš čisto vsa sporočila in čisto vse, kaj se je zgodilo zvečer oziroma po noči, ko si spala. Tako probaj narediti tudi zvečer. Tega se še navajam, tudi to je še je na moji preizkušnji. Zaradi tega, ker moram omeniti, da moje delo, tako kot delam s podjetjem, tako kot delam v moj YouTube, moj Instagram, to ne predstavlja dela 6 ur na dan ali 8 ur na dan, ampak lahko kar zaokrožim na 24 ur na dan. Glavne, cel čas sem dostopna, cel čas delam, ne pridem domov in ne delam, recimo, ampak cel čas je, če ne delam fizično, delam psihično in razmišljam in se sekiram in planiram in kakorkoli. In včasih je prav fajn, da samo po neki uri odklopiš vse to. Po moji uri je ob 9, neham z vsemi mojimi informacijami na telefonu, izklopim Wi-Fi, ga dam počivati do jutra in tam je. Sicer zdaj se še dogaja, ker gledam Love Island in Love Island je vedno od 9 do 10, tako da je vseeno prisotna televizija oziroma računalnik, kakorkoli. Ampak bi se pa ful rada tega odvadila, da zvečer ne zaspim pred ekranom, ker ponavadi recimo z Ninotom tudi gledamo film,
ampak res, da odklopim, da se raje pogovarjam, da razmišljam, da berem knjigo, res, da se odklopim teh skrinov, ker jih moram reči, da jih je že preveč v mojem življenju, predstavljajo celoten moj dan in je tega pač enostavno, kot sem rekla, preveč. Zadnja točka oziroma zadnji moj nasvet, da pomisli na sebe in da delaj nekaj čisto, čisto za sebe. Probaj delati stvari, ne da razmišljaš o drugem, to je ena izmed res, res težkih stvari. Čeprav sem recimo z Ninotom, včasih še razmišljam o nečem, kaj bi mogla narediti, kaj sem naredila, sem prav naredila, nisem prav naredila, joj, kaj vse bi še mogla narediti, recimo kaj moram narediti če jutri. Včasih se probaj samo sprostiti, probaj dati možgane na off, je to neki trening, je to neka vaja za tem. Probaj razmišljati o trenutku in probaj se sprostiti, karkoli tebe sprošča, ali greš s prijateljico na chat, razmišljaj o tem, kaj se pogovarjata, razmišljaj o tvoji prijateljici in ne nekaj čisto tretjem. Lahko te sprošča, če greš s fantom na sprehod, ali če bereš knjigo, kot sem rekla, ali če greš se recimo kopat, ali če greš na en dolgi sprehod s psom, če ne vsak dan, probaj narediti vsaj 4-krat na teden in ti bo pomagalo, da imaš neki svoj kotiček, kjer si lahko samo ti, kjer si lahko samo ti v tej situaciji. Ena stvar, ki ti še omenim, dokazali so, da uvajanje v neko rutino, da ti postane samoumevna, da se na njo popolnoma navadiš, traja 66 dni. Začni danes, probaj upoštevati vsaj enega ali dva ali tri moje nasvete in jaz te rečem, da se ti bo svet odprl oziroma bo malo lažje. Zdaj sicer imate počitnice, razumem, ne želite razmišljati o teh stvarih, ampak ti bo mogoče prav prišlo potem kasneje, ko se začne spet šola, ko bo spet nekaj potrebnega, ko bo spet hitro stajanje, učenje, pa vseeno bi rada imela čas za sebe. Začni zdaj in boš do septembra že čist naštudirala svojo rutino. Jaz upam, da sem ti kaj pomagala. Če imaš še kaki nasvet, še kaj za mene ali kaj bi rada sporočila ali svetovala vsem drugim, ki so tukaj na mojem kanalu, napiši od spodaj. Fajn se me in se vidimo naslednjič. Čau, čau!